Hiša Aronova, zaupaju Gospoda. On je njihova pomoč in ščit. Tisti, ki se bojite Gospoda, zaupajte v Gospoda. On je njihova pomoč in ščit. Stopi s hvalnico, Gospod. Yeah.
Gospod, naša pravičnost. Yeah.
To je Jezus Kristus, naš Gospod, po katerem smo sprejeli milost in apostolstvo, da bi zaradi njegovega imena pripeljali vse narode k poslušnosti vere. Med njimi ste tudi vi, ki vas je poklical Jezus Kristus. Vsem danes bi rekli, ki ste v Pragerskem, Božji ljubljenci, poklicani in sveti, milost vam in mir od Boga, našega Očeta in od Gospoda Jezusa Kristusa. Hallelujah, Jesus.
Ničem sveti, sveti, sveti. Slišali nekaj pričevanj, da ne rečem samo pričevanje, pa sedaj povabim
tamle k Ambonu, zakonca Vevar, ki bo se z nami podelila, kaj ima je storil Gospod. Pa med poslušanjem ostanemo v zbranosti pred Jezusom, ki je živ v podobi kruha še vedno med nami. Slava Jezusu. Lepo pozdravljeni, so Barbara in Janez Vevar, ponovim tudi z Ano Marijo, našim velikim čudežem, ki ga ne bi bilo po posredovanju našega Gospoda Jezusa Kristusa. Najna pot se začela pred 9 leti, ko sva se poročila in hmalo sva si tudi zaželela, da bi imela otroke. Pa je prišla vmes bolezen, pa iskanje zdravil in tudi ugotovitev, da otrok po naravni poti ne bo. To so nam povedali zdravniki, ko so šla pač na različne preiskave in so bile napovedi dokaj slabe, oziroma zelo slabe, sploh prvič. Potem so pač rekla, morda je pa to razlog sama zdravila in vse tako, kar je pač Janez jemal. Pa bova malo počakala, ne? Ampak tudi drugič, ko so šla na same preiskave, so zdravniki rekli, ni druge možnosti, kakor umetna oploditev. Takrat so že spoznala našega Gospoda Jezusa Kristusa in v sebi sem začutila, da ima Gospod vendarle pripravljen zame drugačen dar. Da ni potrebno, da grem na postopke, ki se ne skladajo ne z mojo vestjo, ne s samim mnenjem cerkve. In verjamem, da tudi z Bogom ne. Nisem želela izsiliti tega daru od Boga, rekla sem, Gospod, če boš ti dal ta dar, ga sprejmem. Če ga ne bo, ga pa ne bo. Na tej poti so se dostikrat opirala na Sveto pismo. Ste v Svetem pismu je kar nekaj žena, ki so dolgo časa čakale, ki za katere je veljalo, da so nerodovitne, pa so na koncu bili tako deležni otrok. Na tej poti nam je pomagala molitev, predvsem najna skupna, preko družinska molitev, rožni venec. Lahko rečemo, odkar sva molila, začela molit, vsak dan rožni venec se je naj naselil mir. Na tej poti nam je pomagala vsakdanja sveta maša. Zato, ker sva tam zajemala v bistvu tisto upanje, da sva ostrajala na tej poti. Na tej poti sva prišla v molitveno skupino, ker sva se po dolgem času prvič začutila, da sva sprejeta, da naj jo nekdo razume, da naj jo razume drugače kot svet. Ker za svet sva bila itak neumna, kaj ne greste, saj probet pejta za umetno ploditev, itak se, če zdravniki to delajo, pa danes je toliko uspeha, dejta, ne. Mira sva po sebi čutila, da to vseeno ne gre. In edino v molitveni skupini sva začutila tisto, da naj jo razumejo in da naj jo podpirajo. Ko sva... Mnogokrat je bilo težko. Ne bom rekla, da je bilo lahko res, ne. Mnogokrat sva... Sem jokala, tudi ker sem upala, vsak mesec, veste, kako je to pri ženah, vsak mesec upaš, morda pa bo, pa bo. In če res ne bi imela podpore v bratih in sestrah, že ko sva midva obupala, ne bi bilo, tudi midva ne bi ustrajala v tej molitvi. In tako se je začel počasi odvijati. Prva napoved, da otrok bo, pa potem druga napoved, pa da otrok bo. In potem ena zelo konkretna, 2 leti nazaj, po Gospodu Janezu Cerkovniku je dal Gospod nam vedeti, da ima čez 1 leto pripravljen dar za naju. Pa sva mi da na to pozabila.
Pa gospod, sej ti, mi dva delava, gospod, zate, ti boš pa že naredil, ko bo, ne, ko bo ta prav čas za to. Sva pozabila na to, da nam je obljubil v enem letu. In kaj se je zgodilo? Naslednje leto, ko smo se na takem srečanju, na katerem je bila dana ta napoved, zopet zbrali skupaj, sem en dan prej zvedla, da sem noseča. Slava Gospodu, Jezusu Kristusu, ki je ozdravil najin zakon. Ne samo, da nam je dal tole čudovito dekeljco, ki se je rodila 3 dni pred najino 9. obletnico, in sem jo prav na najino obletnico, 9. obletnico prinesla domov, res je ozdravil tudi najin zakon. Bila sva popolnoma sesuta po bolezni. In res v skupni molitvi in tudi v molitvi drug za drugega sva iskala in našla moč, da sva ustrajala in Gospod je ozdravila najini srci, naj jo osvobajal vseh tistih strahov, vseh predsotkov, vseh napačnih predstav. Gospod nam je dajal po svetem pismu upanje. Mene predvsem nagovorila ena žena v svetem pismu, Ana je ime, in je Samuelova mama. Ne vem, koliko poznate to zgodbo, ampak ona je bila zelo zaničevana, tudi strani drugih žena tega moža, ker so pač one lahko imele otroke in tako, in ona je bila zelo obupana. Ampak vseeno je pa šla pred Gospoda in je molila. In duhovnik, ker je bila že tako taka malo zoprna, tako je bila ustrajna, ne? In je duhovnik rekel, pejt, zgodil se ti bo, kar si prosila. Ne? In ona je v tistem trenutku šla. Gospod na jo je učil, da ne hodi v veri. Če nam je dal obljubo, kako pomembno je, da v to obljubo verjameva. In da hodi v veri ne glede na to, kaj se dogaja okrog naju. Pa če so še tako slabe napovedi. Gospod nam je tudi danes dal tako močne besede. Prejle, ozdravljenje desnega ušesa, ozdravljenje notranjih organov. Gospod, daj nam, da bi hodili v veri, da bi to mogli živeti. In to je za naju bila edina tista prava pot. Se pravi, da sva te besede, ki nam jih je Gospod pokazal, živela. To obljubo, ki nam jo je dal. In obljubo je izpolnil. In zelo natančno je izpolnil. Ko sva mi dva najbolj obupovala, ko sva rekla, v redu, Gospod, dal si že toliko in toliko napovedi. Upanja iz človeške strani, iz doktorske strani, ni bilo nič. Sva rekla, dal smo vsega. Takrat so stopili v akcijo veliko naša molitvena skupina. Še bolj goreče so molili za naju. In tako smo se enkrat srečali v Ljubljani animatorji in ena od animatork stopi do naju pa pravi, veste kaj, mi imamo zelo dobrega priprošnika v nebesih in sicer blaženega Antona Martina Slomška. Dajmo se zmeniti. In smo se zmenili. Ona je dala v svoji župniji, mi dva v naši župniji, vsak mesec za eno mašo na priprošnjo blaženemu Antonu Martinu Slomšku za blagoslov v družini. Pa ne vem, če smo dajali 2 leti za ta namen. Veliko moč na tej poti sva črpala tudi iz zakramentov. Vsakodnevna sveta maša, potem sveta spoved, mesečna sveta spoved. Ta nama je bila zelo veliko tolažbo in pomoč. Tako da, lejte, Gospod nam res daje velike darove, posegajmo po njih. Naš Bog je velik Bog. Bog ljubezni, Bog miru, Bog tolažbe. Čeprav se kdaj pa kdaj stvari vidijo nemogoče, tako so se pri nama zdele nemogoče. Pa naj jo Gospod uslišal in izpolnil tisto obljubo, ki jo je dal. Slava Jezusu in Mariji, slava našemu Bogu.
Amen.